Pozdravljeni prijatelji Music Maxa. Moje ime je Dominik in če vas zanima, kako zveni jazz kitara, ki je zelo prizanesljiva v vaši denarnici, je tole za vas. Čudovita jazz kitara. Bom kar začel z lesom, se pravi stranice in zadnja plošča, tako kot tudi vrat, so iz javorja, medtem ko sprednja plošča na tej kitari je iz smreke. Ubiralka je v tem primeru Ovan Kol, upam, da sem pravilno naglasil seveda, gre pa v bistvu za spet, bom rekel, eno vrsto lesa, ki je zelo podobna rosewoodu, ki se ponavadi uporablja na teh tipih kitar, ampak dosti bolj ekološko prijazna pridelava in predelava. Sami napenjalci na kitari v bistvu so spet vintage varianta, ki se odlično podajo k temu tipu kitare. Mostiček je kot se za jazz kitaro spodobi, s tem, da za razliko od večinoma jazz kitar ima kovinski most, kateremu se da tudi zelo lepo nastaviti v bistvu intonacija. Ne? Magneti, ki so v bistvu Classic Rocker 2, tako so jih poimenovali, zvenijo dobro, tako za, bom rekel, malo bolj toplejše zvoke, kot tudi za malo bolj agresivne zvoke, kot jih najdemo v rock'n'rollu, kar bomo videli malo kasneje. Spet, se pravi, dvakrat volume, dvakrat tone konfiguracija, three-way toggle switch, rečemo temu, se pravi, pozicija med magneti, bridge, oba dva skupaj ali pa neck. Pa poglejmo, ali zmore kitara tudi rock'n'roll. Če vam je bila ta kitara tako všeč kot tudi meni, potem vas vabim, da si jo ogledate na naši spletni strani www.musicmax.si. Če imate kakršnokoli vprašanje, nas lahko pokličete, najbolje bo pa, da nas obiščete in jo sami sprobate, ter se prepričate, ali je za vas.